Zdaj, kaj smo naredili? Mi pravimo dosedanji rezultati, kajti projekt je nekje v drugi polovici izvajanja. Naredili smo seveda pomemben nabor, preko katerega smo zbrali v začetku sicer 22 mladih, kasneje se nam je priključilo na usposabljanje samo 14 oseb, ki so imeli status takrat brezposelne osebe in jim je grozila socialna izključenost, daljša brezposelnost in seveda nujno potrebna pomoč. V samem usposabljanju jim je zavod in ministrstvo in cel projekt nudil oporo, da je bila dodatna spodbuda preko posebnega dodatka za vključitev v usposabljanje. Po naboru smo izvedli usposabljanje. Usposabljanje je bilo tromesečno. Specifičnost tega usposabljanja je, da smo pridobili nacionalno poklicno kvalifikacijo za poklice pomočnik kuharja, pomočnik natakarja. Dejstvo je, da tega do sedaj ni bilo in je to novo. In seveda se to omogoča pravzaprav mladim, ki niso zaključili šolanja, da po drugi sporedni poti pridejo do poklica in si lahko seveda izboljšajo zaposlitvene možnosti. Dejstvo je, da je izobraževanje trajalo od avgusta do oktobra. Čas je bil za nekatere primeren, za nas kot organizatorje pa najbolj primeren, kaj takrat v Višnji Gori seveda v avgustu ni bilo osnovnega programa izobraževanja. Potem smo izbrali, izmed 14 oseb smo izbrali 5 mladih, ki jih danes boste seveda lahko z njimi se pogovarjali, srečali in jih tu videli v konkretnem delu. Njihova zaposlitev je od novembra do konca letošnjega oktobra. Prve mesece, ker seveda nismo še uspeli zagotoviti delovnih pogojev za njihovo praktično delo v socialnem podjetju, so bili vključeni na praktične izkušnje v različnih 5 restauracijah v Ljubljani. Ostalim 9, od teh 14, pa seveda skušamo ravno tako pomagati pri njihovem vključevanju na področju gostinskega dela. Je pa seveda dejstvo, da je malce več problemov, ko smo začeli vključiti. Res pa je, da so 4 od teh seveda vključeni v posebno storitev, ki se je reče zaposlitvena rehabilitacija, preko katere bodo dobili tudi status. To pomeni, da so seveda bili teže zaposljivi že v štartu, ko se vse vključilo na program. Naslednji rezultat, ki ga lahko rečemo in ki ga boste danes videli, je ustanovitev gostilne dela. Besedno igro, ki jo igramo, je tovarna dela, gostilna dela, seveda je seveda nastala na podlagi razmišljanja naših kolegov, sodelavcev, prostovoljcev. Dejstvo je, da se nam zdi, seveda poimenovanje samega lokala je bilo prvo v začetku, smo mislili, da bo kar Poljansko ostala, potem je pa prišlo do ideje, da je gostilna dela in so smisli, da pri nekaterih piše, da seveda od danes naprej oziroma od petka bo tudi delala. Zdaj, ustanovitev socialnega podjetja je eden od ciljev in je seveda se upavljala z pripravo, zakonsko pripravo tazga podjetja. Tu gre zlasti za upoštevanje novih načel. Seveda, zavisi koliko razumemo ta načela, ampak neki načel je specifični v odnosu do klasičnega podjetništva, od načela enakopravnosti vključenih, kjer seveda ima ne glede na vložen kapital, vsak član sodelujoč v socialnem podjetju enak glas. Drugo načelo, ki je zelo pomembno, je, da se delitev dobička omeji in se ga deli samo toliko, koliko je za spodbudo dobro, ostalo gre v materialni razvoj in je status socialnega podjetja neprofitabilen. Seveda pa še nekaj izjemno pomembno načelo vključitev prostovoljcev in seveda povezovanje različnih akterjev ali deležnikov. Naslednji rezultat je seveda konkretna priprava okrepčevalnice, gostilnice, mi temu pravimo seveda gostilna, čeprav po pravilnikih ustreznih nima značaj gostilne klasične, ker seveda vemo, da mi bomo, kar se tiče prehrane,
omejeni in ne bo možno a la carte vedno dobiti zvečer in podobno, ampak seveda samo določen čas, kajti cel koncept naš je zgrajen na gostilni, ki bo istočasno tudi učno podjetje. Tu smo imeli seveda, če se spominjate, nekaj delavnic, malce več časa smo potrebovali za to, da smo sam prostor izbrali, da smo opravili vzdrževalno investicijska dela, vrsto posegov je bilo potrebnih, da smo razčistili tudi sanitarno-higienske pogoje, da smo seveda poleg tega prostora, lani smo mislili, da bomo samo to lahko imeli, morali dodatni prostor urediti in tudi najeti še v spodi, zato da so pomožni prostori, zato da je vse skupaj res lahko to dobilo eno podobo okrepčevalnice, v kateri se seveda lahko pridobivajo praktične izkušnje. Naslednja naloga znotraj postavitve okrepčevalnice ali gostilnice je vsa razprava okoli koncepta prehrane, ki ga bomo imeli. Tu smo vrsto debat imeli od seveda rigoroznih, ali lahko sploh imamo samo zdravo prehrano, ali je to tehnično možno, glede na surovine, dobavitelje in tako naprej. Tu smo seveda trenutno pri konceptu prehrane, kjer naj bi bil koncept zdrave in lahke prehrane osnova. Nadalje smo veliko časa porabili tudi okoli iz osnove samega prostora. Tu je neprecenljiva pomoč bila kolegi, ki so iz skupine grupa seveda razmišljale na drugače, kako drugače urediti prostor. Zlasti seveda je bilo veliko debate okoli odprte kuhinje. Vi v ljubljanskih lokalih ne boste videli dostkrat tako odprt prostor kuhinski. Je pa seveda to dodaten izziv za vse nas, ki smo tu, namreč ko si v procesu usposabljanja, si rad seveda zaprt in da te drugi ne vidijo, ko se učiš, ko ponavljaš iste operacije in tako naprej, tu bo pa vse odprto in bo seveda dodatni izziv za naše mlade in druge zaposlene. Posebnost našega ustvarjanja gostilnice dela ali pa gostilne dela je bila tudi seveda serija delavnic, o tem bo kasneje tekla še bolj beseda, dejstvo je, da so delavnice v bistvu doprinesle k temu, da smo koncept upenjanja delavnice v ta prostor izboljšali. Dejstvo je, da samo en podatek je zanimiv, ko smo v prostoru diskutirali, ali je te prav ali ni te prav. Pred to tiskovno konferenco nas je obiskal, je tu mimo šla ena od bivših župan ljubljanskih, gospa Nuša Kečvan, je povedala podatek, da je na tej ulici bilo 37 gostin. Pred vojno, pred drugo vojno. Torej, še ena več, ne, pravzaprav samo malce izboljšuje tisto številko, ki je bila pred leti. Ker mi smo se najbolj zelo sprašvali, ali je ta lokacija tu sploh primerna. Danes smo vsi navajeni, da se z avtomobilom prepeljamo, tu pa je potrebno seveda drugačen dostop na mitinje. Preko delavnic ta diskusija v prostoru, v upenjenju v to okolje, seveda je bila zelo pomembna. No, pomemben je bil tudi obisk dobre prakse, o tem tudi kasneje navezava stikov z fundacijo Oliverja in pa seveda zelo pomembna naloga izbor glavnega kuharja, gospoda Uroša Jakše. Namreč zavedali smo se, da pri usposabljanju in zaposlovanju mladih je pomemben mentor. Tisti, ki bo konkretno delal z njimi in to smo seveda opravili. Kar nekaj časa smo ga navdeževali, zdaj pa seveda tako, kot je napisano v brošuri, srcem v projektu. Partneri so večkrat omenjeni, Center kultura, Vzgojni zavod Višnja Gora in pa društvo DSP Center. Sodelovanje prostovoljci, to je ta dodatna vrednost v projektih, ki se izvajajo v okviru socialnega podjetništva in sicer, da sodelujejo seveda prostovoljci in tu se nam je pri osrečevanju projekta priključila skupina grupa, ki je seveda kolektiv oblikovalcev, arhitektov, rokodelcev, kot sami pravijo, neprecenljiva je njihova vrednost pri sodelovanju, ker je seveda to delo z vsem žarom opravljeno. Posebna pomoč pa je prispevala tudi mednarodna strokovnjakinja s področja kulinarike in gostinstva Jade Van Barn. Zdaj, na koncu samo v uvodu tudi denar.
Projekt je bil, tako kot je bilo lani rečeno, vreden 250, okoli 250 tisoč. Dejstvo je, da smo pričakovali, da bo potrebno nekatera dodatna sredstva zbirati in smo jih tudi že morali zbirati. Je pa res, da smo v času krize, ker seveda sponzorska sredstva niso tako običajna in zato bistveno več računamo na projektu donacije in seveda tudi razvijamo poseben bom podpore, o katerem seveda danes lahko samo to rečem, da bo služil temu, da bo na en poseben način seveda povabljen posameznik, ki želi donirati projektu, istočasno bo dobil za povračilo seveda tudi eno kosilo ali dva, glede na vrednost prispevka. Naš projekt torej se formalno zaključi novembra, ampak seveda namen je trajnostni, do takrat seveda naj bi v tem projektu pet mladih dobilo toliko znanja, da bodo seveda zmožni in sposobni in seveda mi tudi kot strokovni delavci, da jim bomo pomagali do novih zaposlitev v drugih restauracijah. Kaj se bo potem zgodilo? Namesto njih naj bi vstopila nova skupina, 20 jih, 5 in seveda to bi bil pravzaprav model, v katerem vam danes pripovedujemo. V Ljubljani bi na ta način imeli seveda učno bazo, učni center, kjer bi seveda tisti mladi, ki niso uspeli rednega študija zaključiti, seveda pomagali, da vendarle pridobijo znanja. Za razliko od drugačnih izobraževanj pa tu tri mesece nekakšno strneno izobraževanje v vzgojno izobraževalnem zavodu, celo leto pa seveda v konkretnem okolju z konkretna ekipa. No, moja naloga je, da v uvodu tudi rečem eno zahvalo. Mi se zahvaljujemo vsem, ki so na različne načine do sedaj prispevali in seveda, ki še bodo prispevali k temu, da bo projekt, tako kot je zastavljen, tudi živel naprej. Nasitno je nekaj kuhuja. Dosti prijatelj, da te nasit hitelo. Da bo v bližini časa.